Pred 3 meseci je dal občinski svet k načrtu negativno mnenje, kar je projektante prisililo k večjemu sodelovanju z lokalno skupnostjo pri upoštevanju pripomb ljudi. Imamo rešitve glede prehodnosti jezovne zgradbe, imamo nove rešitve proti poplavne zaščite Loč, Mihalovc, Rigonc. V uredbi bo zapisan ukrep, da se tudi zaščita, protipoplavna zaščita Sotle mora reševati istočasno, se pravi kar nekaj dosežkov. Tudi načrtovana brežiška obvoznica od avtoceste do Intermarketa kot del prihodnje Vrbinske ceste proti Krškem ni več predmet spora med občani. Zato so se civilne pobude razpustile. Poskrbeli so tudi za posameznike, ki jim bo elektrarna bistveno spremenila pogoje življenja in dela, je povedal župan. In vekoliko prije do ekonomske računice, da je to ugodneje odkupiti objekt, kot pa delati te poplavne rešitve, je to možno narediti in povedali smo jim vsem, da to se bo lahko ugotavljalo šele na koncu pri projektiranju, zato pa je pravna osnova v uredbi. Ko gre za dobro občine in občanov, v Brežicah zanemarimo strankarsko razdeljenost, je absolutno podporo občinskega sveta za Mokriško elektrarno komentiral župan.